Zdi se mi prav, da se spomnimo na čase, ko smo bili Slovenci še bistveno bolj enotni ter narodno zavedni, kot smo danes. Takratna demonstracija je bila odraz želja naših prednikov, da ohranijo slovenski jezik, hkrati pa tudi želje po slovenski državi. Vse to se je uresničilo, lahko smo ponosni na našo zgodovino. Bolj nas lahko skrbi naša razdvojena sedanjost. Zato se danes, kot uvod v dneve krajevne skupnosti Ormož, spominjamo zgodovine Ormoža. Ti odstrti drobci preteklosti, kot je naslov priložnostne razstave, ki jo je pripravil naš muzej, nam bodo mogoče pokazali pot v prihodnost in če bomo doumeli, da lahko preživimo samo enotni, zedinjeni, kot so rekli takrat, še mogoče ni prepozno, da zavijemo v pravo smer razvoja. Drugi razlog, zakaj smo obudili druženje krajanov v taki obliki, je ta, da se za nekaj dni društva predstavijo širši javnosti, hkrati se tudi lokalna skupnost vsaj na simbolni ravni zahvali svojim najbolj aktivnim požrtvovalnim članom, skupinam, društvom. Menim tudi, da je že skrajni čas, da prenehamo poslušati floskule o mestu duhov. Mi smo tisti, ki ustvarjamo sedanjost. Trdim, da ima redko katera skupnost toliko raznolikih in aktivnih društev, kot jih ima Ormož. Naši mladci so letos imeli odličen naslov prireditve. Ormož, zbudi se. Povezani smo močnejši, spoštujmo drug drugega, ter se medsebojno spodbujemo, pa bomo še uspešnejši. Datum prireditve je primeren tudi za jesenskega časa. Z vrenjem narave, pridelkom, prinaša našemu kmetijskemu kraju poseben čar, plačilo za celoleten trud. Naslednjih 8 dnevih se bo zvrtilo preko 20 prireditev in ni cilj, da bi bili vsi na vseh. Oglejte si, kar vas zanima, sodelujte tam, kjer imate interes, ploskajte tistim, ki si to zaslužijo. To bodo pa vsi. Hkrati bo dovolj časa za druženje v prijetni družbi, vmes pa še za kako trgatev vrhunskega letnika 2015 in druga jesenska opravila. Da zaključim, kot pravijo navijači našega najuspešnejšega kluba, Ormožani, Ormož je mesto in jaz trdim, Ormož si ta praznik zasluži. Vabljeni na vse prireditve, ki bodo potekale v času krajevnega praznika Ormož. Hvala. Spoštovane Ormožanke, Ormožane, krajanke, krajane, vsi ostale, ki ste tukaj prisotni s predsednikom krajevne skupnosti, na čelo, dovolite mi, da vas v imenu občine Ormož in pa v svojem imenu prav lepo pozdravim. Letos se nas je sicer kot obuditvi krajevnega praznika zbralo nekaj manj, društva pa so pokazala veliko voljo po sodelovanju in upam, da bo to v naslednjih letih drugače, da se bo krajevni praznik tudi v krajevni skupnosti Ormož ponovno uveljavil. Z tega mesta se kot župan zahvaljujem vodstvu krajevne skupnosti, da je pokazalo pogum in voljo, da ponovno, tako kot v vseh ostalih krajevnih skupnosti naše občine, tudi tukaj v Ormožu, enkrat letno vsi skupaj združimo moči, da se skozi društveno dejavnost pokaže, kaj naše društvo zmorejo, kaj delajo, in da jih vi kot krajane, te krajane skupnosti pri tem tudi podperete. Podprli jih boste tako, če se boste tako, kot vas je gospod Hebar povabil, podeležili, če pač ne bo možno več vsaj ena od prireditev, ki je v ta namen organizirana. Rad bi rekel ob tej prilike, da se tudi sam strinjam, da je v naši občini, posebej še v krajevni skupnosti Ormož, veliko aktivnosti na kulturnem, družbenem področju, na športnem področju, da ne omenjam gasilcev in vse ostali, ki se trudite, in da je to seveda velika kvaliteta v samem prostoru. Sam pogrešam morda to, da turistično društvo Ormož ni bolj aktivno in bi si tudi želel v bodoče, da bi tudi v naši ormoški krajevni skupnosti stopili skupaj in vsi tisti, ki vas to področje zanima, poskušali narediti kaj več na samem turističnem področju, kajti to vse, kar delamo, prispeva k prepoznavnosti našega kraja, k temu, da nas tudi drugi obiščajo in da vidijo to našo lepo
majhno mesto tu ob reki Drave. Res vabljene, da bi morebiti strnili moči in v bodoče tudi oživile turistično društvo, ki sicer na papirju obstaja, aktivno pa kaj veliko ni in to je škoda za ta kraj, za to mesto. Mislim, da se je krajovni svet dobro odločil o samem datumu krajovnega praznika. Morda se Slovenci velikokrat premalo zavedamo pomena tega, kar so naredili naši prednike. Namreč leta 1848 v pomladi narodov si predstavljam, ni bilo tako enostavno tukaj v Ormožu izobesiti slovenske zastave. Mesto je bilo takrat bolj ali manj nemško in od teh dogodke je tudi veliko zapisanega. Tukaj v aleji veliki mož Ormoža je tudi doprsti kip Božidara Rajiča. To je naš domačin, duhovnik, ki je živel na Žvabu oziroma se je rodil na Žvabu in ki je veliko naredil v pomladi narodov za organizacijo taborov in je bil tudi osrednji govornik na številnih taborih. Če se prav spomnim, je bil tabor v Ormožu sedmi po vrsti, vsi vete, da je bil prvi v Ljutomeru in da je bilo na tistem taboru tukaj v Kečkovem gaju v bližini Pušencev, pravijo, da tam med 7 pa 8 tisoč zbrani ljudi takrat. Se pravi, Slovenci so želeli, da dobimo svojo državo. To državo imamo, danes sicer nismo povsem zadovoljni, kako jo skupaj upravljamo, ampak smo pa gospodari na svojem in vse je seveda odvisno od nas. Tako tudi to, če bo krajevni praznik v naši krajevni skupnosti zaživel. Zato še enkrat, res iskrena hvala vsem, ki boste sodelovali, vsem društvom, danes ta se društvo dobro odzvala na to inauguracijo, če lahko temu tako rečem, ponovnega krajevnega praznika. Hvala tudi temu, da boste v spomin na ta dogodek 16. septembra leta 1848 ponovno, sicer tokrat ne iz cerkvenega stolpa, ampak iz grajskega stolpa spustili slovensko zastavo, ki je simbol naše slovenskosti in na kar smo resnično lahko vsi skupaj ponosni. Torej lepo praznujte in še enkrat želim vam krajevni skupnosti Ormož veliko uspeha pri tem. Hvala lepa. Thank you.